Učim se že tako ne 6 let, se mi zdi tako, 7. Začel sem se učiti klasiko, pojem pa pop. If I could, then I would. I'll go wherever you will go. When up high or down low. I'll go wherever you will go. Ko začneš pet, dobim občutek, kot da pride en iz grozljivke. Si predstavljaš Slovenija, pošla na Eurosong, Mitja, in potem ljudje, wow, krik 4. A veš, moraš biti simpatičen, no? Veš, jaz ga pa vidim kot platno, ki se ga da še lepo poslikati. Dan si prišel pet, ja. Naslednjič prid pa nastopati.